Z današnjim predavanjem Gala Kirna končujemo program, obrazstavni program dogodkov ob razstavi Dediščina 1989, študijski primer, druga razstava, jugoslovanski dokumenti. Predavanje z naslovom O koncu neke nujnosti in protislovih civilne družbe med letoma 1968 in 1989. Ne bo namenjeno zgolj analizi civilne družbe na Slovenskem v 80-ih letih, njenim protislovjem in antidemokratičnim procesom, pač pa bo želel pokazati na nekaj strukturnih značilnosti na širši okvir, ki ga je treba locirati v socialistično Jugoslavijo konca 60-ih let. Zdaj bi še povedala nekaj kratkega o avtorju. Gal Kiran je zelo na novo raziskovalec v Leipzigu, pred na inštitutu oziroma v centru za vzhodnoevropske študije neke tacga. Na univerzi v Novi Gorici opravil doktorat iz politične filozofije. V letih 2003 do 2008 je bil član kolektiva Delavsko-pankrska univerza v Ljubljani. V letih 2008 in 2009 je bil raziskovalec na Jan van Eyck Akademiji v Maastrichtu, kasneje na Institute of Cultural Inquiry v Berlinu in na Akademiji Solitude v Stuttgartu. Od 2013 do 2016 je bil tudi postdoktorski štipendist Klala Humboldt fundacije v Berlinu. Je sourednik knjige Encountering Althusser in Jugoslav Black Wave Cinema and its Transgressive Moments. V slovenščini pri založbi Sofija pa je šla njegova knjiga Partizanski prelomi in protislovja tržnega socializma v Jugoslaviji. Hvala, ker ste prišli, pa predajam besedo Galo. Hvala lepa Adela za to vabilo. Moderni galeriji, vsem, ki v tem vremenu ustrajate. Mislim, vse je dobro, v bistvu odzunja mrzlo pa deževno, se lahko posvetimo tudi teoriji, diskusiji. Sem skušal to predavanje koncipirati kot neko nadaljevanje tem, ki sem jih odprl z kolegi, kolegicami okoli teme tržne reforme leto 65, se pravi iz tiste knjige, ki je Adela zdaj navedla, in skušal v bistvu tudi čitati leto 80 ali pa 80-ta skozi malo bolj dolgoročno prizmo dogajanj političnih v 60-ih, 70-ih in tudi pol 90-ih. Tako da to, ta je provizoričen naslov med 68 in 89, lahko gre tudi dlje v 90-ta in do danes. V prvem delu predavanja bom recimo, da zastavo nekih teoretskih tez o koncu neke nujnosti, neke teleologije, ki je bila nekako imanentna socializmu in tudi neki, recimo, da hegeljansko-marksistični teoriji in ki zna povedati kar nekaj v letu 89, tako kar tudi ta razstava raziskuje leto 89. V drugem delu predavanja bo šlo pa malo bolj za nek pregled teh civilno-družbenih akterjev in nekih prevodov in odvodov v razna dogajanja. Tako, zdaj, pregovorno, ta retrospektivna liberalna analiza vzame civilno družbo 80-ih let kot tisto politično točko, tisto politično formo, ki se postavlja kot ključen motor demokratizacije. Se pravi, ključno tkivo demokratičnega prehoda kot neko svetlo utopistiko. Se pravi, ne niti utopijo, ampak nekaj, kar postaje pol kasneje neka realnost. Teh demokratičnih elementov in intenc ne bom skušal minimizirati, nekaj zmanjšati, nekih vlog, so obstajali, ampak bi skušal civilno družbo tudi motriti, misliti znotraj nekega okvira širših družbenih sprememb in tudi po njenih materialnih učinkih. Se pravi, demokratični prehod je v primeru socialistične Jugoslavije pomenil prehod v etnične vojne, ekstremne nacionalizme in pozor, to znotraj okvira liberalne demokracije in kapitalizma, s pozivanjem in priznanjem dela mednarodnih skupnosti. Demokratična tranzicija pri nas se zgodi na način etničnega čiščenja, plebiscita, volitev izbrisa. Imaš neko mešanje političnih form, aktivnosti,
In se pravi, kdor teza je taka, kot Horkheimer govori o kapitalizmu, fašizmu, se pravi, kdor hoče govoriti o demokratični civilni družbi in 80-ih, mora govoriti o etničnih vojnah, porazpadu in širše o procesih, ki so do tega pripeljali. Se pravi, imaš neko časovni okvir in nek teoretski okvir, kamor bo to predavanje interveniralo. Ko govorimo o civilni družbi in socializmu, zdaj že tisti teoretiki v 80-ih, ko govorijo o socialistični civilni družbi, govorijo o nekem paradoksu. Zdaj, zakaj? Na eni strani danes ta retrospektivna, ta bolj revizionistična, totalitaristična šola, ki motri socializem, govori, da v socializmu ni bilo nobene politične svobode. Da je bila samo cenzura, da je bilo samo nasilje, se pravi neka diktatura partijsko-državnega aparata. To, kar slišiš pač zelo poenostavljeno skozi SDS oziroma ta janšistični diskurs in kot neko kontinuiteto od socializma v postsocializem. Se pravi, nimaš nobene politične svobode. Na drugi strani imaš, se pravi, neko uradno socialistično ideologijo, ki je seveda iz drugačne perspektive pa vendarle potrjevala primarno vlogo Zveze komunistov, se pravi, vodilno vlogo v razvoju samoupravljanja in tako šele proti, recimo, koncu 70-ih let in iz Kardeljevih spisov tudi vidimo, da prihaja do počasnega prepoznavanja samoupravnih interesov. Instanc, ki dobivajo, rečemo temu, relativno avtonomijo v samoupravni družbi, ki naj bi pomagale, kot vemo, pri odmiranju države. Prav to predavanje intervenira na teh momentih, se pa historično do rojstva civilne družbe ne pride šele v 80-ih, kolikor je zabetoniran v nekih historiografijah, recimo, če bereš Boža Repeta, ampak pride že konec 60-ih, 70-ih let in nadalje ključne linije spopada, liberalizem, nacionalizem in to se postavljajo že konec 60-ih let in ne šele v 80-ih letih. Drugič, v 80-ih letih zaradi spremenjenih zunanjih notranjih okoliščin se spopazi intenzivirajo. Pride do zmagovite sprege nacionalizma, liberalizma, de facto poraženi socializem, njemu se zada smrtni udarec, hkrati pa tudi udarec internacionalizmu in Jugoslaviji. Poteza tega predavanja se glasi, da socialistična civilna družba obstaja kot neka politična zmes, ki je polna protislovnih nasprotujočih zahtev želja, svojo politično misijo pa dokončno dobi v osamosvojitvenem procesu, ko se tudi prvič zares poenoti prego nacionalistične ideje. S tem, ko postane civilna družba najmočnejša, v tistem trenutku se v bistvu tudi že ukine. Ker se, kot vidimo pol v 90-ih, civilna družba potopi v republiške, v državne institucije, v državo. In paraliza 90-ih let, ko imaš v bistvu mrtvilo na politični sceni, priča o temu, da civilne družbe 90-ih let ni oziroma ne obstaja. Tako, kot Tomaš Mastnak na neki točki reče, mirovniško gibanje je mrtvo. Ne? V bistvu ta psihoanalitski obrat, zakaj temu tako, v bistvu ja, tisti deli, ki so še tam, so neimpotentni, ampak v bistvu nimajo nobene več moči, da zmobilizirajo družbo, ampak kažejo na neko nemoč ob vojnah na Balkanu. Naslednja kritična teza, se pravi to, kljub temu, da sam pristajam na dost velik del dediščine marksizma, socializma, komunizma, da tako vnaprej povem, hkrati se mi zdi, da je pa zelo pomembna ta kritika in realno obstoječih socializmov in kritika, ki je znotraj marksizma, se pravi, da se ne upeva, da se ne zapade v nek bolj ceneni, neko ceneno nostalgijo preteklega. Se pravi, uradna socialistična ideologija dolgo časa ne priznava neke civilne družbe v meščanskem smislu. Ne? Se pravi, pri nas kljub temu, da Zveza komunistov v 50-ih letih promovira oblast delovnega ljudstva, ukinja hkrati avtonomijo tistih subjektov, ki pridejo iz NOB-a. Se pravi, AFŽ je ukinjen, ukinjene so druge institucije NOB-a. Se pravi, na eni strani imaš partijsko hegemonijo, na drugi strani imaš pa tendenco v samoupravljanje in kasneje v nek
pluralizem kakorkoli nekih subjektov. Imaš stalen paradoks med avantgardo partije in pri tem, da ne bi kao odmirala. Na koncu koncu samo pravno družbo je partija oziroma Zveza komunistov tudi organizirala, institucionalizirala. Razmišljati, SZDL, samoupravne interesne skupine, druga društva, kulturne organizacije, v nekem širšem filozofskem smislu gre za neko zavezo ali pa neko prepričanje o zgodovinski nujnosti, se pravi o nujnosti avantgardne partije, o nujnosti neke zgodovine z velikim Z, da bo po socializmu prišel komunizem. Da imaš neko to teleologijo, jasno je bilo, ne moramo se motiti. Po drugi strani ta avantgardna pozicija partije kritizira meščansko liberalno ideologijo. Zakaj? Razmišljamo, ukinitev med, ali pa recimo delitev na meščansko civilno družbo na eni strani in na državo, kakor bi rekel Marx, kritika civilne družbe, ki v bistvu nekako prikriva neenakosti, se pravi, delavski razred, kapitalisti, in na drugi strani imaš enakost pred zakonom, enakost, da si enako izkoriščen in tako naprej, ali pa asimetrično, v glavnem zamegljujejo neke neenakosti v civilni družbi. Realno obstoječi socializmi skušajo to delitev preseči oziroma zaceliti to na različne načine, na nekih točkah z nasiljem, na drugih točkah s politizacijo celotne družbe, vseh družbenih skupin. Če danes mislimo nek koncept diktature proletariata, bolj afirmativno pomeni to agitacijo in vsaj neko delno reprezentacijo segmentov družbe, ki do takrat v nobeni družbi še niso bili zastopani. Prvič so stopili na zgodovinsko prizorišče s socialističnimi revolucijami. V prvi, tako imenovani herojski fazi, na mesto glavnega organizatorja stopi centraliziran aparat, socialistična država, ki na to skuša kontrolirati te celotne družbene premike. A če kaj je bila jugoslovanska kritika stalinizma oziroma državnega socializma na poti, da sistemsko prepreči, oziroma vsaj legalno, neko birokratsko zlitje partije v močan centralni državni aparat. Namesto njega se organizira neka decentralizirana socialistična oblast. Tukaj se mi zdi, da Foucault mogoče še boljš pride kot Marx za razumevanje ne tiste monolitne top, bottom ne, oblasti, ampak neke oblasti, ki je decentralizirane in ki se v bistvu organizira na način družbe bolj kot na način države. Tako da to je tudi ta paradoks med civilno družbo in socializmom, ki ga mislim bolj skozi marksovsko, filozofsko. Kapitalu se tako ne zoprstavi država v Jugoslaviji, pač pa kar samoupravna družba, idealno organizirano delavstvo. V dejanskosti namesto odmrtja, odmiranja države pride do kopičenja drugih samoupravnih instanc, predvsem pa počasnega, a vztrajnega jačanja kapitala. Tržna reforma leta 65 in skozi 60 je resen pokazatelj te tendence. K temu se še vrnemo v trenutku. Tako znotraj socialistične teorije in prakse nek tak topos celotnosti, se pravi tega celjenja delitve med civilno družbo in države, se pravi neke družbene totalitete, transformacije, neenakosti v civilni družbi, ostaja dolgo prisoten, hkrati pa tukaj bi rad upozoril, da se zgodi na historično specifični način, se pravi ne kot del neke zgodovinske nujnosti. Z drugimi besedami, opis neke avantgardnosti subjekta partije, njene misije, je bil zgodovinsko specifičen. Seveda v socialističnem diskurzi naj bi bila prav partija tista, ki bi pripeljala odmrtje države, tudi delavskega razreda in vstop v brezrazredno družbo. To je tista utopična točka, ki motivira revolucionarni. Revolucionarni boj zahteva univerzalno emancipacijo in ne delne politične emancipacije. Toga dela tudi za drugačnega socializem od utopij nacizma, od njegovega subjekta zaceljene nacije. Historična misija komunizma, njena nujnost, je eden glavnih delov dediščine, teoretske, politične, tiste revolucije, katere stoletnico bomo praznovali naslednji mesec, se pravi oktobrske revolucije.
je tudi del naše revolucionarne dediščine iz druge svetovne vojne, to, kar je dobro opisoval Miklavž Komelj, med drugim, razglasitve federativne Jugoslavije, zmage nad fašizmom, pa tudi začetkom neke neodvisne avtonomne poti, ki temeljno transformira družbena razmerja. A vseeno, in tu gre moja kritika, dediščina sloni na paradigmi revolucije, na nujnosti bodoče zmage in dobre strani zgodovine. To je, da se zmaga recimo komunizma na socializmu, proletarijata nad kapitalisti, nad vladajočim razredom, bo nujno zgodila. Duh hegelijanizma tako globoko prežema politične teoretske debate. Zgodovina 20. stoletja, se pravi te teoretski, epistemološki, pa tudi politični boji in zgodovina 80. let pa nas nauči nekaj drugega. Zgodovinske nujnosti ni, zlasti pa ne nujnega prehoda v komunizem, ki naj bi se vzdržal kot po nekem čudežu. Tudi trdna politična formacija, kot je bila recimo partija Zveza komunistov in neka ideološka disciplina, te nujnosti ni mogla ne nadzirati, ne implementirati. Zgodovina 20. stoletja se uči, nas uči tudi to, da pogostoma zmaguje tisto, kar je negacija dobrega, pravičnega, emancipatornega, komunističnega. Se pravi, ne bi rekel, slaba stran zgodovine. Se pravi, nacizem, ekstremni nacionalizmi, izkoriščevalski sistem, prerojeni imperializmi in tako naprej. Tu v tej debati, kritike, krize, zgodovine, ne zagovarjam nekega, recimo temu, ontološkega optimizma, to, kar bi imel Hart pa Negri, kar sta prek multitude in recimo zagovarjala, da bo ta komunizem je že v bistvu tukaj med nami, samo treba je še odpreti oči in zagledali ga bomo, kolikor ne zagovarja nekega katastrofizma, da zgodovina bo vedno se gibala samo od slabega na slabše. Če smo kritični do te neke nujnosti, politične, teoretske, ne pomeni, da zapademo nek poceni relativizem, da zgodovine z velikim z ni, da obstaja nek kaos kontingenčnih, nepovezanih momentov in dogodkov. Seveda obstaja nujnost, a ta nujnost je, kot se zavedajo historične materialistke, nujnost, ki se raziskuje skozi protislovno gibanje v družbenih formacijah. Veljajo neke zakonitosti, neenakega razvoja, napetosti v socialistični reprodukciji in tako naprej. V letu 1989 civilna družba odigra v razkroju nujnosti in zgodovine z velikim Z ambivalentno vlogo, vsaj začasno odpravi horizont univerzalne in socialistične emancipacije. Zakaj pravim ambivalentno? Ker dovrši implozijo na eni strani pozitivno tistih političnih entitet, ki ustrajajo pod imenom realno obstoječi socializem, ki že dolgo niso predstavljale prave alternative, po drugi strani, ne, oziroma če še afirmativno rečemo, zmaga množic v 80-ih letih ne pomeni konca zgodovine, ampak kot bi rekel Boris Buden, je to začetek nove zgodovine. Ta nova zgodovina je delo množic, ki so bile tiste, ki so premagale takrat že antidelavske, antimnožične partije socializmu. Hrati pa sledi tu opozorilo, da so si leto 89 hitro prilastili recimo novi politični razredi, Zahod, EU, kasneje, kapital, skratka, demokratične možice so čez noč postale infantilne. Brez demokratične kulture lastnih bojev so postale ljudstva brez zgodovine, kot bi rekel antropolog Erik Wolf. Iz tega sledi, da jih je treba iz enoumja in avtoritarnosti, iz katerih so se sami emancipirali, ampak kasneje pripeljati po pravilu avtoritarnih, neoliberalnih strukturnih reform, ki na to upustošijo vzhod in tudi počas Slovenijo. Danes najedajo celo tista zatočišča še zadnjih socialnih držav v Nemčiji in Franciji, ampak to je pač že del neke druge debate za neko drugo diskusijo. Seveda se to vrsti demokratični prehod v 90-ih, ki se kaže kot nujnost, se pravi kot neka nujnost konca zgodovine in da ni nobene alternative, je tudi sam specifičen, ni tako dokončen ali pa večen, kot se kaže. Druga kritična teza tukaj zadeva ideološko, kar je spravo retroavantgardo tranzicijskega procesa, ki se kaže prvo kot enostavna negacija, kot hrbtna stran
poenostavljenega partijskega diskurza, kar poznamo pod imenom teorija totalitarizma, revizionizma. Kot sem že omenil, teorija totalitarizma vidi v nekdanjih socializmih samo veliko pošast, totalno partijsko kontrolo, enoumje, diktaturo, represijo, cenzuro, se pravi, vzdržuje neko nostalgijo po tem, česar sploh ni bilo, oziroma je bilo prisotno v neki, recimo da, zmanjšanje obliki. Zgodovina po tej teoriji, zgodovina nasilja, nesvobode in potem takem je govoriti o civilni družbi bizarno. V tem smislu se teorija totalitarizma tudi kaže v nasprotju s to razstavo in z ciklusom predavanj. Teorija totalitarizma ostaja skregana seveda z najbolj enostavnimi zgodovinskimi dejstvi, o katerih bom govoril zdaj v drugem delu. V jugoslovanskem socializmu seveda poznamo protihegemonske boje, ki potekajo znotraj in izven partijskega aparata. Obstajajo gibanja, obstajajo alternativna kultura, politična umetnost, ki je imela takrat še pomembnejšo vlogo kot danes. Prišlo je v dostih momentih do politizacije kulture, ki je zaradi tudi neke zavezujočnosti dela partijskega kadra, modernizmu, imela dost močne učinke. Se pravi, enkrat smo delali intervju z Želimirjem Žilnikom, ki ga verjetno vsi poznate, velik filmski režiser, in rekel, da je za njegov film, se pravi, Rani Radovi, so bile napisane recimo recenzije, ki niso bile ponavadi, imaš sam en izsek, recimo, v časopisu, ampak je v bistvu bila cel časopis namenjen filmu. Pol imaš v bistvu članke v Tribuni, v partijskih časopisih, različni časopisi, ki v bistvu delajo, recimo, neko, so zavezani neki modernistični paradigmi temu, da pravijo, spomin na našo epoho se ne bo bral skozi dnevno politični, skozi agendo partije, ampak se bo bral skozi umetniška dela in diskusije. To pač izjavljajo tisti največji kritiki Črnega vala. Imaš to zanimivo zvezo oziroma sprego med modernizmom, ki v bistvu na eni strani kritizira vse relevantne kulturne umetniška dela, gibanja, po drugi strani pa tudi dopušča. In to je v bistvu neka taka zanimiva kombinacija, ki je tudi se nekako začenja v 60-ih, 70-ih in se pol ponivi v 80-ih na nek malce drugačen način z drugimi, seveda, učinki. Ok, zdaj, da potujemo v bolj ta panoramski del prezentacije, manj teoretski, recimo, civilno-družbena dogajanja 60-ta, 70-ta, 80-ta. V svoji knjigi Partizanski prelomi sem kar ene 150 strani uporabil za to, da sem predstavil tržno reformo, kaj je bila to tržna reforma leta 65, ki se začne v bistvu že z malo tržno reformo 61, ampak recimo, da je leto 65, če poenostavimo, gre za neko nadaljevanje demokratizacije, decentralizacije, deetatizacije, kot se je rekel, v resnici pa uvede večjo avtonomijo trga, večjo svobodo za produkcijske enote. Idealno naj bi prišlo do krepitve strani dela, delavskega samoupravljanja. Tudi sindikati, oziroma v tistem času tudi sveti, podpirajo tržno reformo, tako kot tudi v bistvu Titov krog. To ni v bistvu samo zmaga neke tehnokracije ali pa uvožena iz tujine, ampak pride do tega, da tudi partijsko vodstvo se odloči v neko tržni socializem, kot ga imenujejo nekateri. Legalno, ne, dobijo delavci večino v delavskih svetih, začenjajo diskutirati okoli pomembnega vprašanja, akumulacije kapitala. Kaj to pomeni? Da se oni začenjajo odločati na sejah, kam bodo vlagali, na kakšen način razpolagajo s tem, kar so s dohodkom, s profitom, kakorkoli. Kaj bo šlo za plače, kaj bo šlo za reinvesticijo v posodobitev mašinerije in vse to. To, kar se danes pač zdi utopija, je bil tistem momentu realnost. Ne? S kakorkoli protislovi in problemi je bil to korak naprej. Problem tržne reforme se pa začne, ko vidiš, da je bil to samo en ozek segment širših sprememb,
Reforme ne zadevajo samo sprostitev cen, ampak tudi konkurenčnost med podjetji, vzpostavitev komercialnih bank. Leta 1966 pride do tistega zakona, ki v bistvu zamaje socializem v svoji osnovi. Z vzponom komercialnih bank, ne to povem NLB, ki nastane, ampak tudi ogromno drugih regionalnih republiških bank, se fond za razvoj, za recimo odpravljanje neenakega razvoja Jugoslavije odpravi. Krediti, ki prihajajo prek IMF-a in prek drugih finančnih skladov iz tujine, se pa pretakajo ne več na federalne institucije, ampak direkt na komercialne banke. Komercialne banke pol dajo kredite produkcijskim enotam, se pravi podjetjem, na način, da moraš v bistvu ti izkazati rentabilnost svojega projekta. Se pravi, če boš šel v neko veliko ali pa da boš hotel neko tovarno postaviti, ni zadost, da boš rekel, ok, bomo delo dali, ampak pač bo mogla biti dobičkonosna. Prav to so deli te reforme. Hkrati, in to je tukaj zanimivo, pač ker prihaja do prvih ekonomskih kriz v Jugoslaviji, kasneje tudi svetovno, pride do te konkurenčnosti med podjetji. Kaj to pomeni, da oni na mesto, da recimo tudi zaposlujejo nove delavce, rajši pač držijo standard in plače svojim že zaposlenim in s tem se pa pride do te negativne spirale, vedno višja ali pa povečana rast brezposelnosti in imaš v bistvu konč 60-ih že 1 milijon Jugoslovanov, ki gre na delo v tujino. In to bo zanimivo za pol za 80, takrat pol Nemčijo in tudi druge države že zaprejo komplet vrata za gastarbajterje. Ker to je v bistvu imaš, se pravi, konkurenčnost med podjetji, imaš pa tudi konkurenco med zaposlenimi in tistimi, ki so brez zaposlitve, oziroma tisti, ki jo še iščejo. Prav, to je neke vrste razrednega boja, ki poteka znotraj delovskega razreda, ampak tudi v samoupravljanju po tržni reformi. Ena stvar, druga stvar pomembna, tržna reforma ukin poceni kredite za neuvrščene. Prav, če je bilo v prvem obdobju, imaš v bistvu neuvrščene države, ki dobivajo od Jugoslavije pocen kredite po ali nizkih obrestnih merah ali pa plačujejo ne v denarju, ampak v drugih neplačilnih sredstvih, ampak v bistvu naturalijah, kakorkoli se temu reče. V bistvu se ta koncept, recimo temu, jaz sem jo imenoval solidarnostne ekonomije, konča. Ne, takrat se v bistvu fondi za razvijanje neuvrščenih drastično zmanjšajo, prva točka, druga točka, proti njim se začnejo vedno bolj kapitalistično obnašati, oziroma so kot neko podjetje, jugoslovanska izvozna podjetja in tako naprej. To je ta protislovna dinamika socialističnega razvoja, ki obstaja do neke mere že pred tržno reformo, reforma jo poglobi. Dobimo vedno večja tudi razredna razslojevanja, razvojne razvoja, samoupravljanja kapitala. Ena od mojih tez tudi iz knjige je, da je širjenje samoupravnih pravic ekonomskih subjektov za sabo potegnilo proces, ki je prospeval k odmiranju egalitarne politike. Se pravi odmiranje, ne odmiranje federalnih centralnih aparatov, ampak odmiranje egalitarnih politik je bil znak izčrpavanja jugoslovanskega komunizma. Tu na tej točki, ne vem, Buden govori o postsocializmu v 80-ih, po mojem mnenju je leto 65-66 tisto leto, ko govorimo o nekem postsocializmu in o nekih linijah spopadov v zvezi komunistov, ampak tudi novih oblastnih razmerij, tehnokracija, neke republiške elite, ki se pol ponovi v 80-ih letih. Reakcija na te ekonomske procese, nekatere bolj manj artikulirane zahteve, se prvo javljajo izven partijskega aparata. Obdobje tržne reforme zaznamujejo ogromna in številna zborovanja, protesti, štrajki. Prvi delavski štrajki se zgodijo v Sloveniji, recimo Trbovlje, leto 58 že. Ampak leto 65 imaš v Jugoslaviji okoli 300 štrajkov, kar pomeni, ne vsak dan, ampak skoraj vsak dan je, vsak drugi dan ali pa lih vmes se dogajajo delavski štrajki.
Ti so dolgo v bistvu ilegalni štrajki, nekateri so zatrti, drugi uspejo, dobijo zvišene plače ali odstavijo neke politične predstavnike. Horizont teh delavskih štrajkov je seveda sindikalen, reformističen, a vseeno vreden pozdrava, to je edino avtonomno organizirano delavstvo, ki je bilo izven partijskega aparata. Ne? Se pravi, kot neko delavstvo v socialistični civilni družbi. To dokumentira Neca Jovanov, drugače pa teh raziskav zelo malo, bolj v 80-ih v Srbiji nekaj je bilo narejenega, pa tako, ampak štrajke v bistvu v 60-ih letih, kot rečeno, zelo pogost političen fenomen. Kasneje se tem štrajkom, vsaj do konca 60-ih let, pridružijo tudi študentski protesti, ki so radikalni, zahtevajo komunizem, tukaj bom pokazal mogoče en odlomek iz enega filma. Bolj konkretno zahtevajo ne samo več politične participacije, prostore za mlade, rodijo se kulturne politične institucije, radio študent, študentski centri in tako naprej, ampak v bistvu zahtevajo nek humanistični socializem. Tukaj je neka povezava z praksis filozofijo dost pomembna. Zdaj pa to je, kar bom pokazal, je film Marte Popivode, Jugoslavia, How Ideology Moved Our Collective Body, drugač film o neki, recimo, dinamiki sprememb koreografije in socialističnih ritualov, ampak krati imaš tudi nekaj zanimivega dokumentarnega materiala o študentskih protestih leta in po letu 68. Evo, to je zdaj en del, traja ene 4 minute. Sinoć, nastavljene su jutro su 8 sati, sad je otprilike 10:10, većina se skupa je odlučila da krene prema trgu Marsa i Engelsa. Gde je došlo i sinoć do sukoba sa milicijom, kordon milicije se čekao studente i oni su mirno seli čekajući da se reši i otvori prolaz. Mi smo se izjasnili za mirne demonstracije. Predlažem vam. Prolit, predlažem. Tu je drug Miloš Minić, tu je drug Dragi Stamenković. Dajte da se dogovorimo, da se formulišu zahtevi oni koji su opravdani zahtevi. U tom slučaju ću i ja i drugi podržati vaše zahteve. Nema tu bojazni. Ne treba za bojazan govoriti. Ne radi se o bojazni, nego se radi o jednom metodu kako da se postignu i najbolje stvari oni zahtevi koji su opravdani. O tome se radi. Danas smo se dogovorili.
Željko Vlahović i mi ovde onaj prvi, molim vas, prvi zahtev koji je, prvi deo cilja koji je bio postavljen, on je ostvaren. To je dijalog, molim vas. Nije taj daš na ulice. Dajte još jedan kuda, ja ću ovde stojim, evo na jednoj nozi s vama, s tim da nađemo jedno pametno rešenje. Da ih rešavamo jednom po jednom. Ja sam upet zajedno. Da se dogovorimo ili sad, ili popodne, da se nađemo i da prodiskutujemo zajedno. Povući ćemo policiju ako se mi povučemo prema sudu. Policija je već pukla! Evo plaćni revolucionari, a šta nam sad savjetujete? Da se vratimo, jel? Jel tako se? Policija ražene te proteste in vse skupaj se pač malo slabš konča, ampak nekateri so aretirani, ampak tudi kasneje na univerzi. Bi rekel, na neke točke pride do nesrečanja med temi skupinami, tist, ki sem prej rekel, ilegalni štrajki, študentski protesti in ta neka, recimo, politizirana kulturna kritika, politizirana umetnost. Črni val, ki sem ga prej omenil, je samo del te neke dediščine, babiščine tistega časa. Pavlovič Žilnik Makavejo kot neki brezkompromisni kritiki obstoječega so eni od teh predstavnikov, ampak v tem lahko govorimo mogoče še tudi malo kasneje, ni zdaj toliko pomemben. Zdaj, te neke skupine ne pride do nekega, ko bi rekel Gramsci, hegemonskega bloka teh raznih skupin. Pride do nekih kritik, seveda uradnega socializma, rdeče birokracije, po drugi strani pa še vedno neko sklicevanje na Tita, na, se pravi, pravi samopravni socializem, se pravi še zmer imanentno znotraj socializma in znotraj Jugoslavije. Ampak ne smemo pozabiti, da leto 68 tržna reforma v Jugoslaviji dobi tudi desni odgovor. Se pravi, ne mislim niti toliko liberalizma, ki se takrat pač širi znotraj ideologije in znotraj partijskega aparata, čeprav tudi simptomatična pri nas cestna, avtocestna afera, ki pokaže, kako se liberalni horizont pač ukalupla tudi v neke nacionalistične odgovore znotraj partije. Bolj pomembni so tu neki nacionalistični odgovori zunaj političnega aparata, ki mnoge socialistične voditelje takrat presenetijo. Prav so tudi celo prto antikomunistični odgovori. Prav na eni strani reakcija na leto 68, na to levo kritiko, na drugi strani na kritiko socialistične Jugoslavije. Kosovo na drugi strani, in to je mogoče še pomembnejš, pač kaj je dolgo trajajoče, protesti Hrvaške pomladi, gibanje Maspok. Tukaj je samo ene dve fotografiji iz tistega časa, tukaj sploh ne vidiš, na prvi se ne vidi, kaj so recimo kakšni slogani, na drugi se nekaj od tega vidi. Če se vse skupaj začel že prej, predčasno kot neka lingvistična debata o razliki med dvema jezikoma, se pravi hrvaščino in srbščino, se pol prevede skozi dost nekih drugih političnih, ekonomskih debat v prvič v neke nacionalne interese, glede deviz, glede gradne infrastrukture. Po drugi strani pa prvič dost odprto kot priznanje Hrvaške kot samostojne države. Se pravi, Hrvaške kot države Hrvato
in ne tudi kot države Srbo ali pa delovnega ljudstva in tako naprej. Sprav grejo že čist na neke liberalno-nacionalistične horizonte. V tistem zgodovinskem trenutku, ko zavre, Tito nastopi s kratko reakcijo. Bi se želeli spet povrniti v leto 41, to bi bila prava katastrofa. To so besede, ki odzvanjajo v leto 91, se pravi 20 let kasneje, ko Tita ni bilo politične volje in ko je kriza močnejša. Res je, da Tito krog v zgodnih 70-ih letih obračuna na eni strani znotraj partijsko opozicijo z liberalno strujo, kot študentskimi protesti, kulturno kritiko, ki jo označuje kot nek levi odklon. Prav tako nastopijo ostro proti desnemu odklonu, proti maspoku, proti nacionalistom in to je zanimivo, v bistvu tretma levega desnega odklona je podoben, tako kot danes, ko recimo te neke ekstremni center oziroma vlade v razvitem centru kritizirajo levi in desni ekstremizem isto. Prav, če imaš dogodke, kot si jih imel v Hamburgu in imaš neke nasilne protestnike, ki recimo razbijejo neke smetnjako pa prevrnejo par kandelabrov, je to isto kot desni ekstremizem, ki napada migrante, ki kuri mošeje, ki dela to pa to. Tako da tukaj je zanimivo, kako to je ta nek horizont liberalne demokracije, ampak tudi znotraj nekega recimo titoističnega sistema pride do neke zanimive enačbe. In tukaj se jaz, tu gre moja kritika na nek ta Titov krog, v tem smislu, da je še po cenu ta, kar imenuje desni odklon, ni bil desni odklon, ker je bil začetek nekega radikalno novega imaginarija, ki ni bil prvič socialističen, drugič ni bil jugoslovanski. Se pravi, bil nacionalističen in pač liberalni ali pa kapitalističen in tako naprej. Tako da to je ena zadeva, ki jo hrvaški zgodovinar Ivo Goldstein recimo naprej vrže v svoji knjigi o Titu, da namesto, da konč 60-ih, v začetku 70-ih pride do reanimacije recimo, teh komunističnih organizacij z vstopom teh revolucionarne mladine, tega, kar se imenoval levi odklon, pride v bistvu do nekega političnega vakuma, do nekega izpraznenja pač skozi tiste čistke in ta prostor se v 70-ih letih toliko sprosti, da pride do pač dost ljudi, ki so hoteli poklicno potem prideti oziroma delali kariero in dojemali politiko veliko bolj pragmatično in manj ideološko. Res, da so titoisti se prav še zadnjič preprečali sprego nacionalizma, liberalizma, hkrati pa so že naredili mnoge ideološke kompromise, kot kaže ustava 74. Vera podpora v Titov krog, neuvrščene oziroma v zunanjo politiko, je takrat še premočna, da bi zares zamajala legitimnost oblast, pa tudi strah, Sovjetska zveza in tako naprej. A ne pozabimo, da se recimo to je ta bolj afirmativen del, skozi 60. leta stalno, čeprav počasi vzdiguje materialni standard. Kot imenuje Braco Dimitrijevič v svoji knjigi, ki je pred časom išla, pride do nastanka neke socialistične potrošniške družbe. Tako da v bistvu imaš ta moment ambivalenten razvoj ali pa to neko protislovnost, ki na neki strani seveda ogromno naredi za večino ljudi, hkrati pa v bistvu zamaje neke centralne temelje socialistični socialni pogodbi. No. Zakaj in kako se potem odpre pot v ta drugačen svet 80-ih let, ki ga sprva predvsem jaha demokratična civilna družba? Prehod v 80-ta leta, vsi vemo, naftna kriza, večanje ekonomske krize, industrijskega modela, rast brezposelnosti in tist, ki sem prej omenil, zapiranje Zahoda pred nadaljno imigracijo. V zahodni Nemčiji, se pravi prva Merklova, Helmut Kohl, ki vlada 16 let, v 80-ih začne z politiko deportacij, z odškodninami. Se pravi, povab vse gastarbajterje, da se odzovejo na vabilo in da končno se zavejo, da niso več v Nemčiji dobrodošli. Se pravi, gastarbajter kot samo ime, ne, ti pove pač gost, delavec, gost, ne,
se more zavedati, more biti toliko umikan, da je pač to vabilo za določen čas. Ne. Ljudje so si ustvarili familijo, neki so dobili tudi neko lastnino in tako naprej, ampak na neki točki so se pač meje zaprle že v 70-ih, ampak v 80-ih letih pride do politike, ki je uradna politika CDU, se pravi stranke, ki je zdaj vladajoča že zadnjih 12 let in bo še naslednjih 8 ali pa 4 let. Se pravi, to je ena pomembna točka, trg delovne sile znotraj Evrope. Druga točka, geopolitično postaje jasno, da v realnih socializmih vre, vse večji protesti, solidarnost, tako naprej na Poljskem, tudi pri nas še zlasti pomembna pol simptomatična točka Titove smrti. To vsekako ruši legitimnost politične organizacije, celotnega samoobrambnega sistema, IMF, varčevalni programi, začetku 80-ih, neoliberalizem pride v Jugoslavijo. Ne, se pravi, ne šele z Janšo ali pa s Paharjem, pa tako naprej, ampak neoliberalizem pride že v 80-ih. Konkretno zategovanje pasu vemo glede tistih dobrin, neparnih dnevov in tako naprej, ampak tukaj so pritiski ogromni političnih, temeljne obljube socialistične družbene pogodbe pa prihajajo pod vprašaj v vedno več segmentnih družbe. Mogoče ne toliko v Sloveniji, ki pač v tistem času niti ne pozna brezposelnosti, je 3-4%, pa tudi 2%, tako v bistvu nominalno se niti ne zdrži tega kriterija brezposelnosti, ampak v drugih republikah pride pa do ogromnih asimetrij, se pravi vse to polna zaposlitev, dostop do družbene infrastrukture in solidne infrastrukture, pravica do stanovanja, vse to v bistvu je v veliki krizi in je tudi v permanentni krizi. Govorimo od krize do krize, ki zahteva radikalne odgovore. Začetno obdobje 80-ih dejansko ponuja radikalno demokratične odgovore, obdobje, to kar rečem, demokratične civilne družbe, novi akteri civilne družbe so progresivni, na eni strani progresivni del partijskega celo aparata, ZSMS in tako naprej, in vsaj v začetku 80-ih let pride še do neke demokratizacije socializma. Imamo širitvijo tematik in politizacijo vprašanj, so ekološko gibanje, pacifistično gibanje, LGBT, feministična kritika, ponovno močna kulturna kritika, Maja Breznik, recimo tudi punk pod Slovenci, 25, punk kot neka detonacijska točka, ki odpre neke demokratizacijske procese, tukaj neka kultura, umetnost pride v, recimo v politiko. Poznamo točko NSK, to so znane zgodbe. Specifika tega slovenskega primera je, da pride vsaj do delnega sodelovanja med delom partijskega aparata in civilno-družbenimi skupinami. To so verjeten že kdo drug v tem ciklisu govoril, Lidija Radojevič recimo dela točno na to temo doktorat, tako da je bilo zanimivo tudi to slišati, kaj bo to dokončan. Glavni značilnosti tega prvega obdobja 80-ih sta, prvič, da politične alternative podajajo še imanentno kritiko znotraj socializma Jugoslavije. Drugič, da imamo tu na delu zelo heterogene skupine, nova družbena gibanja, ki se zbirajo okoli različnih tematik. Od se prav pripoznanja novih političnih subjektov, enakost drugačnih zahteve po odpravi smrtne kazni, demilitarizacije svobode vesti in tako naprej. Te nove skupine gibanja prave politične reprezentacije nimajo, obstaja pa neka medijacija, na katero sem upozoril prej, ZSMS, pa tudi del javnih občil, pa lastnih tribun, časopisov, tribuna kot taka, Mladina, Radio Študent, Škuc, to so vse neka, recimo, da ta mreža, medijska mreža, pa tudi performativna mreža z vsemi teoretskimi časopisi in debatami, kateri del tega je tudi razstavljen tukaj. Nekaj od teh političnih pritiskov brodijo sadove, temeljitih sprememb ni. Misija pa takrat še ni bila prevzem oblasti, od nekatere v teh gibanjih ta cilj sploh ni zanimal. Kakorkoli že, do neke mere se je takrat vsaj v delu federacije prakticiral demokratični socializem.
Pride pa do pravih sprememb po naslednji fazi, drugi polovici 80-ih, ko smo priča krepitvi antidemokratičnih tendenc, zmagovite sprege liberalizma in nacionalizma. Tomaž Mastnak, recimo že dokaj hitro, preko krepitve katoliške falange, cerkve desnih sil, govori o totalitarizmu od spodaj. Spravi, novi konzervativizem, ki ima poleg organizacijske strukture tudi del lastne akademske medijske produkcije, naprimer Nove revije. Medtem, ko se liberalizem, njegove predstavniki zdaj počasi spogledujejo z neoliberalizmom, zagovorom privatne lastnine, temeljitami spremembami samoupravljanja, se njihovi ekonomski interesi vse bolj uklapljajo v okvirju v republiške interese in s tem željo ali pa zahtevo po nacionalni državi osamosvojitvi. Paradoksalno pa je to, da IMF politike, kljub temu, da je na eni strani ekonomsko neoliberalna, politično teži Jugoslavijo oziroma sloni na novi centralizaciji. In to lokalnim liberalcem, neoliberalcem ne ustreza v Sloveniji na Hrvaškem in tukaj se naslonijo na pač bankirja Miloševića. Milošević, kot vemo, je bankir, v bistvu izobražen na Zahodu in on je tisti, ki ne bi izpostavil to centralizacijo in v bistvu neoliberalizem. Ok, pride do različnih drugih dogodkov, kjer jih bom govoril zdaj le še malo. Dva pomembna primera pri nas, ki kažeta na ta hegemonski blok nacionalizma in liberalizma oziroma nacionalizacija civilne družbe, vsem znani JBTZ, tako prežvečena tematika, da je ne mislim tu obnavljati, pa ogromen vas, po moje, veliko več ve o njej. Za moje predavanje zanimiva sam zaradi te teze, da za nekaj časa vzpostavi neke vrste dvojno oblast, oziroma v velikem delu to gibanje, recimo nacionalistična civilna družba, uspe usiliti ideološki teren tudi Zvezi komunistov Slovenije, ki mora spustiti svoje jadra in če ne glasno, vsaj tiho podpira mnoge zahteve protestnikov, tudi uporabljen v federalnih frakcijskih bojih. Je pa to tragična točka civilne družbe, ker se po teh dogodkih seveda pospešeno nacionalizira in od socialistične civilne družbe ostane zelo malo socialističnega. Se pravi, prehod v tržno gospodarstvo nacionalno državo postane s 57. številko Nove revije, pendant novega okvira, ki je antijugoslovanski, antisocialističen. Nacionalizem tako ni in tukaj grem proti vsem teh retrospektivnim analizam. Nacionalizem ni stvar delavstva, lumpen proletarijata z manipuliranih možnosti, pač pa je delo, intelektualni napor intelektualcev in dela politične elite, tiste v nastajanju in tiste stare. Obenem napreduje liberalna ideologija tako znotraj partijskih kot civilno-družbenih instanc. Teoretsko, kar me je tu zanimalo, premik postmarksizmu leto 1984, izide Badiujeva knjiga Poncela politik, misliti politiko, ki je premik od Marksa k postmarksizmu, pri nas kmalo prevedena Laclau in Mouffe, socialistična strategija in tudi odpoved, saj delna odpoved Marksov. Se pravi, ideološko-teoretsko prizorišče je dobro pripravljeno na ta spopad s Marksom, socializmom in potem tudi Jugoslavijo. Kot vemo, potekajo v 80-ih mnogi štrajki, posebej znanje tisti v obratu rudniku Trepča, pa tudi v Labinu, v Mariboru. Tukaj imam od Labina, tukaj ena fotka iz Trepče. Ena zanimiva točka, no, ki je v bistvu Rastko Močnik, se mi zdi dosti dober v enem intervjuju v tekstu napisu. Situacija na Kosovo je že dolgo časa naelektrena, strukturna neenakost in deloma institucionalni rasizem postane zelo viden. Zakaj pa delavci rudarji štrajkajo? Pač gre za nek ekonomski razredni boj, za boljše pogoje dela, za boljše plače. A, kot pravi Močni na tej točki, razredna vprašanja v tistem času dobivajo vedno bolj nacionalni značaj. Spravo, politični predstavniki tako Ljubljane kot Beograda uporabljajo razne boje, ki so pač boji proti neoliberalizmu ali pa boj za boljše delovne razmere na način nacionalnega leča. Se pravi,
na mesto izkoriščenega delavca dobiš Albanca, ki ga tolče srbska policija, sovražni center Beograda poveljuje celotni federaciji. Na drugi strani nacionalistične sile Miloševića, ki se pripravljajo na prevzem oblasti, znajo zaviti sveto vojno ponovno zavzetje Kosova. Iz te faze konca 80-ih let je tako iz liberalnega, konzervativnega diskurza pogosto izpuščen narativ izkušnje delavskih bojev. Mnogi imajo te delavske boje za prežitek socialističnega sistema ali pa le nostalgični klic po preživelem socializmu. Po mojem mnenju je ta kontekst štrajkov, ki so se včasih širile na celotna mesta, recimo prej zelo na hiter labinski štrajk, ki traja tedne in mesece, ali pa tudi nekaj dnevni v Mariboru leto 88, ko se delavstvo, ne samo tam, tudi drugih tovarn tekstilne, ko naprej pridružijo v solidarnosti ostalim delavkam, delavcem, tudi zaprejo mesto, spravo Maribor ima tudi neko afirmativno zgodovino delovskih emancipatornih bojev, se pravi ne samo kot mesto, ki je začelo vstaje pred nekaj leti, ampak tudi mesto pravega delovskega samoupravljanja in tudi eno pomembnih točko, kar bi rekel Stanojević, za potem avtonomno sindikalno gibanje v Sloveniji. Se pravi, na mesto rasističnega predsodka, da so bili ti delavci nacionalisti in nekako vodili etnične spopade, so bili slednji edina prava sila, ki je poleg delov starega vodstva, recimo, in nekaterih teoretikov, tako naprej politično branila socializem in Jugoslavijo. Sila, na katero je sicer partija, kot taka že zdavna je pozabila, sila, ki veliko prispeva k rojstvu, kar sem rekel, avtonomnega sindikalnega gibanja. Sila proletarci, ki je bila v posmeh nekaterim kritičnim umetnikom, intelektualcem, Tonči Kuzmanič recimo ima še zmer najboljšo knjigo o labinskem štrajku, kjer prek intervjuje in drugih raziskovalnih metod najde zelo zanimive točke, hkrati se pa delavcem posmehuje, da so preveč delavci, da so samo odsev dominantne ideologije. Tako delavstvo ni imelo nobene oporne točke, tista socialistična, demokratična, civilna družba začetka 80-ih se je že nacionalizirala oziroma liberalizirala in jih ni slišala. Tista civilna družba je hodila na pot k oblasti, oblasti v novi nacionalni državi, kjer se ta civilna družba ukine. Kratek sklep. Ti dve panoramski časovni točki konec 60-ih, konec 80-ih lahko čitamo skozi nek mehanizem ponavljanja, kakopak tragičnega. Če imamo neko zgodovinsko situacijo v 60-ih, ko nastopi prva neka progresivna sila, politizirana kultura, teorija, štrajki, študentski protesti, ki se nikoli zares ali pa dolgotrajno ne srečajo, in na začetku 70-ih let sledijo konzervativne nacionalistične sile. Zahteve po pravem komunizmu pričajo o ekstremni ekspolarizaciji med tako imenovano partijo levim odklonom na eni strani in nacionalističnimi antikomunističnimi silami na drugi strani. V 80-ih letih po prvotno progresivni civilni družbi dobimo nastanek novega hegemonskega bloka, liberalizma, nacionalizma, rešitve za socializem ni, pač pa ponudijo način nacional liberalizma. Včasih se imenuje tisto, kar reš kapitalizem, nacional socializem, tukaj se je zgodil nacional liberalizem. Po pokopu socializma nastopi pokop Jugoslavije, etnične vojne in izbrisi. Počasna in ponekod hitrejša razprodaja družbene lastnine premoženja socialne države. Diskurzivno konec zgodovine potuje na hrbtu NATO, evropske prihodnosti, medtem ko vladajoči razred s pomočjo narodne sprave, pozicioniranja Janša, anti-Janša, zacementira ideološko-politični prostor. Spomenik, ki smo ga sedaj dobili na trgu Zvezde, je spomenik narodne sprave in tudi spomenik osamosvojitvi. Osamosvojitve in končne pomiritve od česa, v funkciji česa, funkciji na dimenziji preteklosti, kot pozabe revolucije, socializma, Jugoslavije, edinih res pravih zgodovinskih novumov v teh prostorih, spravljanja z nočnimi morami, z vsemi mrtvicimi, ki so kot neka liberalna relativizacija, vsi mrtvi so isti, in seveda pomirjenja z sedanjostjo, sprava z barbarskim kapitalizmom in tranzicijo.
končno na dimenziji prihodnosti s koncem prihodnosti. To je spomenik depolitizacije. A spravaši poncenjujejo zgodovino, ki ni nikoli sklenjen proces. Tudi v najbolj svinčenih letih ni bil. Komunizem je tako ideja kot politična aktivnost, ki ne čaka ne na nujnost, ne na čudež in kjer so nove socialistične tranzicije njen imanenten del. Hvala. Če bo se vam, ja? Kar. Hvala, jaz seveda nimam vprašanja, ampak se enih stvari spominjam, bom rekel, bistveno drugače. Ne? Meni se nekako zdi ta ideja, ki jo tukaj predstavljate, socializma, ne, kot tista, ki je praktično, bom rekel, nas skoraj vsega osvobodila v svojih realizacijah, je bila zelo pomankljiva. Ne? Ampak se s tem nimamo nobenih težav. Tisto, kar se mi zdi problem današnjih diskuzov, ne samo te diskusije danes, je, da se prelaga odgovornost za vse zdrse na to idejo liberalne demokracije in vsega, kar je pač na njo vezanega predvsem v povezavi z ekonomskimi problemi. Zdaj, v 80-ih letih, jaz sem aktiven udeleženc vseh teh stvari, vam lahko povem, da je bila ideja svobode pravzaprav edina, ki je šla zoper nacionalizme. In da so se pravzaprav spajdašali komunisti in nacionalisti. In da to, kar govorite, preprosto ni resne. Če vzamete stvari na Kosovo, če vzamete stvari v Vojvodini, če jih vzamete na Hrvaškem, ne nazadnje v Sloveniji, čisto povsod je na koncu bila poražena ideja liberalne demokracije, ne pa socializma. In čisto povsod so se spajdašli komunisti in nacionalisti. In ti so bili tisti, ki so pač speljali stvari v vojne. Lahko govorimo tudi o naših izbrisanih, lahko govorimo recimo, tu ste imeli stari trg, ne, ko je nastala ideja za protest v Ljubljani, ne, ne bom zdaj tega na široko elaboriral, so nam pač rekli, kaj se s tem ukvarjate, to je na Kosovo. Ko smo se ukvarjali z jogurtno revolucijo, so rekli, kaj brante senilno vodstvo v Vojvodini, to je problem srpske partije. Tako da se mi zdi, da je, ne vem, mogoče je ta generacijska razdalja, da vam omogoča, da vidite, kar mi nismo videli, ampak stvari so se res dogajale drugače. In ljudje so se čez noč prebarvali. Socialisti so postali prvi, ki so zahtevali v Slovenijo osamosvojitev. To niti niso bili grosovi liberalci, pa ne vem kaj. In tako naprej. Tako da se mi zdi, da si tle nekako zatiskate oči pred tem, kaj so ljudje, ki so pripeljali pač socializem do točke, ko je postal praktično nevzdržen. Tudi ni bil tako hudo enaka. Ne. Za nas z periferije pač mi nismo bili otroc tistih, ki so jih čakale katedre na fakultetah. V Ljubljani se je to dogajalo, v Zagrebu in Beogradu tudi. In zato je bil tudi upor zoper to in zato je bila ta ideja svobode in enakosti in ok, pa če zgodilo se je, kar se je zgodilo. Ne? Ja. Ne, super kritika vprašanja oziroma komentar. Bolj,
Jaz bi rekel, edin, kjer se nismo dobro zastopili, mogoče ali pa nisi bil mogoče jasen, jaz, kot sem rekel na začetku, zagovarjam neko, recimo, da idejo komunizma ali pa nek prispevek Marka, marksistične kritike k socializmu. Ne, se pravi, se strinjam z vami, ko pravite, ne samo to, da se je socializem prebarvil skozi noč, pa objel nacionalizem. V bistvu je odpoved nekim, rec, s tem egalitarnim socialističnim idealom šla že v začetku 70-ih let. Tako da tukaj se strinjam, tukaj se po moje strinjava, da tist, kar se je predstavljal kot socializem v 70-ih, 80-ih let, ni bil isti socializem kot v 50-ih, 60-ih. Problem dostih diskusij danes je, da ko govori o socializmu, vidijo samo mrk temo. Se pravi, kot nesvobodo. Ne. To je problem tako totalitarizmu desnih kritik, kot tudi nekaterih, recimo, teh liberalnih kritik, ki skušajo kot liberalno demokracijo, kot nov ideal brand. Tako da to je mogoče samo ena točka. Druga točka, ja, sprega med, da bo jasno, liberalizem, nacionalizem, liberalce kot take, se strinjam, da je to bolj kompleksno, nekateri liberalci resno verjamejo v nov projekt oziroma utopijo, v svobodo, v demokracijo in tako naprej. Nekateri liberalci so bili pa kar znotraj partije, že v 60-ih naprej. Ne? Imaš liberalne struje, tako da v bistvu na neki točki sem skušal pokazati to spopadi med 60-ih, 70-ih, se ponovijo v 80-ih. Sam da pride do neke, recimo, da sprege med reformirano partijo oziroma tisti, ki res postanejo nacionalisti in v Sloveniji, ampak posebej še v Srbiji, pa malo kasneje tudi na Hrvaškem in tako naprej. Tako da tukaj gre za neko kritiko partije. Jaz sem sledil bolj kritike tej mogoče naivni predpostavki, da bo ta svoboda oziroma pa Zahod, liberalna demokracija, kdaj je pa do te liberalne demokracije sploh kjerkoli prišlo, v tem smislu, ne? Vedno rečeš, ko se realizira neka politična ideja. Seveda socializem ni bil komunizem, seveda ni bil niti socializem, kakor ga je mislil Marx, ker pač takrat socializma niti ni bilo. Tako kot ni bil liberalizem do neke mere, če ga gledaš radikalno, a je bil Pinochet nek nov liberalizem, avtoritarni liberalizem, lahko reče seveda, ima tudi ideje, ki je zgrajena na kritiki socializma in socialne države. Tako da tukaj imaš pač domet točko teorija, politična praksa, realizacija znotraj politične prakse. Na drugi pa moj moment kritike, brezkompromisne kritike ali socialistov, teh uradne socialistične ideologije na eni strani, totalitarizma, liberalizma na drugi strani. Jaz verjamem, da mnogo ljudi tudi, recimo na tej demokratični civilni družbi, kakor jo poimenujem za prvi del 80-ih, ni hotel niti mogoče odpraviti niti Jugoslavije, niti socializma, ampak se mi pa zdi po tistih diskusijah, ki jih bereš v Krtu ali pa v Tribuni, pa tako naprej, da je pa bila neka naivna predpostavka, da kot nek večpartijski sistem bo pa prinesel spremembe. A jih sedaj v teh 25 letih jih je spremenil? Ali pa to, kar ste rekli, seveda vas niso čakali v pozicijah na katedra, vse na dan se tudi ne čakajo. Ne? Gre za na neke strani reprodukcijo elit znotraj nekih poklicov, ki so, kako bi rekel, neke bolj feudalistične strukture, na drugi strani pa tudi zelo spolitizirane. Tako da, ja, ne, trg ali država, se mi zdi, da je bil to vprašanje, ki je bolj zamegljevalo nek horizont razrednega boja, kjer so pa pač tudi socialisti odigrali, recimo da temu problematično vlogo, ko so trg kar tako, jaz bi rekel, leta 65, ko so
ko so diskusije glede trga, se ne razmišlja več niti o izkoriščanju, kot da izkoriščanja v socializmu ni bilo. Zakaj so pa vsi ti delavci, ki sem jih kazal zelo na hiter, v 80-ih ali pa v 60-ih letih protestirali? Menda zaradi tega, ker niso imeli, ker so bili izkoriščeni, menda zaradi tega, ker so bile slabi pogoji za delo oziroma niso imeli zadost velikih plač. Tako da tukaj se z vami strinjam, na tej točki je treba biti kritičen do socializma in do recimo te vloge, ki je, kako se partija izprazni. Ideološko, ko postane bolj pragmatična institucija, po drugi strani pa postane paravan za pospetnike, ne, se pravi za bolj karieristično, pragmatično, profesionalno usmerjene, kot pa tiste, ki recimo še leta 68 verjamejo v pravi socializem, v revolucijo in tako naprej. Tako da to je nekako odgovor, ne bi posebej se strinjal to, da gre za medgeneracijsko fakt. Seveda je razlika tukaj v letih, v generacijah, v diskusijah, ki jih imamo, ampak se mi zdi, da skozi neko, recimo, da temu res brezkompromisno kritiko do 80-ih, 70-ih, 60-ih, vidiš, da je bilo dost več strukturnih enakosti med 60-imi, 80-imi, kakor se danes skuša oziroma se sploh noče o tem govoriti v 60-ih, 70-ih. Vsi govorijo samo v 80-ih in to čitajo kot nek motor demokratizacije. Moja teza je pa pač, da je bil motor demokratizacije, hkrati je bil pa tudi rušenje neke legitimnosti, k kateri partija sama ogromen pripomore. Če je bil to nekako odgovor na ta komentar. Jaz plediram samo za bolj previdnimi sodbami, ne, kako so se te stvari dogajale in komu kaj pripisati tudi v teh ideoloških pomenih. Ne. Sicer se lahko spustimo tudi nazaj, ne, stoletnica, ne, na katero referirate in ja. ki naj bi dajala okvir za legitimiteto pač te nujnosti, ki jo uteleša partija. Ta stoletnica je bila v bistvu pomota znotraj te Marksove teorije, ne, in ja. Pričakovanj. Tako da v bistvu to bi se dalo, ampak to je predmet čisto druge diskusije. Ne. Se pravi, obramba ruske partije in drugih partij zaradi stvari, ki so se zgodile pred stoletji, ne, je pravzaprav deformirala vse tisto, kar je politična ekonomija učila pred tem. Ja. Ja, ne, glede tega se pa strinjam. Mislim, to je, kot so marksovski v tem vulgarizatorji ali pa v drugi internacionali pričakovali, da se bo revolucija zgodila v zahodu najbolj razvitih kapitalističnih državah, zgodila se je pa pač, kjer se je, ne, v Rusiji. V tem smislu se mi zdi zanimiva ta stoletnica kot čitanje neke paradigme revolucije, ki potem ustraja se na novo rojeva v antikolonialnih revolucijah, v letu 68 in tako naprej. Gledaš cel nek spektar, ki se afirmira, ki kritizira znotraj in ki ima neko politično-teoretsko potenco in ki sproži tudi nek alternativen marksizem. Ne, marksizem tudi ni samo eden. Marksizem tudi ni sam recimo stalinizem oziroma nek dialektični materializem, ki sledi nekim zakonom, ampak tist, kar sem jaz skušal sam skozi to kritiko te nujnosti, kot da razumeš družbene formacije in te procese skozi neko protislovno gibanje. Se pravi, ne kot nek dualizem na eni strani, ali pa kot, tudi ne samo kot neko napako. Se pravi, nek prelom, skozi katerega črpajo politični, kulturni agenti, karkoli, neke resne posledice. Ja, hvala, Gal. Jaz predlagam, da na tej točki zaključimo. Hvala še enkrat, pa hvala. Nadaljujemo neformalno.